Že želite kakšnega robota kupiti? To mi je Jurek zanj prepričeval, da si moramo robote nabaviti za delati. Ne vem, to si pa ne predstavljam. Ne? Zakaj? Ne vem, ali sem preveč starokopiten. No, ampak me pa ne zanima, zakaj si ne predstavljaš? Ne vem, že mi Jurek mi dal to zanj razmišljati malo. Ja. Sam, zdaj pa, da si mi dal pa še ti, tako da ne vem, nisem toliko razmišljal v tej smeri. Ta humanoidni roboti, ki bojo, ne vem. Ne znam si to predstavljati, no, res ne. Ampak kaj se ti zdi tako nepredstavljivo to, ne? Ker to lahko pa situacijo zelo hitro. Recimo, tipičen primer je, zdaj le manjka voznikov. Ja. Ampak lahko se zgodi, da od teh, ki so zdaj le, jih bo čez 10 let 90% viška. Ja, ne vemo, kam so obrnili, ja. Zastopno. Mislim, niti ne, da se lahko zgodi. To je skoraj sigurno. Čez 10 let bo 90% teh voznikov ne bo še rabo. Jaz mislim, da naš del, se pravi kot delo enega monterja, je preveč specifičen, da bi to stvar lahko robotiziral. Zakaj? Zato, ker je ti pa telefon obrniti, pa tebe poklicati, Matej, ko si pa tale detalj tle zamislil. Če je problem? Ne vem, se pravim, tle sem mogoče, ne vem, res malo starokopiten še. Da ne vidim tega, no, da bi bilo to možno. No. Mislim, ker... Neki proizvodni procesi, ki se nekaj štanca, to ja. Ne govorimo o robotskih rokah, o avtomobilski industriji, govorimo o humanoidnem robotu na gradbišču. Spravim, lej, lahko tam gor stav, ki ne bo zgovoril težja, ki bo lahko tudi sam gor potegnil. Lahko da čez 5 let do to realnost, ne vem. Se pravim, Jurek mi to skozi, velika takole mi Jurek to, kakšno debato ima o tem, in prav da to je... Mislim, ker roboti danes, zdaj kakšni rečejo, ni toliko natančen. Roboti danes operirajo srce. Zdaj, če za srce ni hudiš, da tiste pipe za šraufu ali pa... Ne, jaz mislim, da tlele bo ta ročno delo bo še zmer dobivalo na vrednosti, na vrednotah. Na vrednotah pa vrednosti mogoče ja, ampak zakaj pa ne bi mogla ekipa 3 Optimusov take hiše zmontirati, pa ne vem. Ne vem, to res ne... Si ne znam predstavljati, da bi to bilo, no. Ok, pa drugače vprašal, a si 5 let nazaj predstavljal, kaj ti AI lahko danes naredi? Ne, to si nisem, pa tudi, to so zadnji z Jurekom tudi govorila, ja, da ta AI meni nekako se ga probam zelo tepati. Zakaj? Ne vem, sem mogoče tlele mehen tak starokopiten, ja, da... Čak, to je pa navaden, zakaj si ga tu me pa res zanima? Ne, jaz ga uporabljam, se pravi, recimo, če to uporabljam za prevode. Ok. Zdaj, da bi ga pa za kakšne druge stvari uporabljal, pa še ne, no. Tako da, ja, mogoče bom mogel tudi tle en korak iti naprej. Ne, ampak to me ne skrbi, da ne bi šel korak naprej. To, kar si pa rekel, se ga otepam, to je pa navadno, ne? Sploh pri tvojih letih, že pri mojih letih. Ker če hočeš, mislim, ker imam znance, prijatelje, koliko dejansko, bom rekel, vse s tem delajo, ne? Pa maile, pa to, pa gor, pa dol. Jaz nekako še vedno mislim, da je pač bolj pristen mail, če ga jaz sam napišem. Zdaj, nekaj je, če ti pišeš cele romane mailov, to je druga stvar, da bi pa... Ne, pa se nisem mislil take stvari, to, kar je osebno, da bi osebno nadomestil, niti ne vidim toliko poante, ampak recimo, jaz tele moje sodelavke sem zdaj pravzaprav kar prisilil, sem rekel, da morajo prostovoljno vsaka pripraviti en workshop intern na eno temo iz AI-ja. Zato, ker sem videl, da se nobena tega sploh ne podstopi nič, kaj dosti, dokler jih jaz ne porinaš, ja. Ne porinem. No in zdaj pa uporabljajo. In recimo, tipičen primer, kaj sem včeraj delal z njim. Ne vem, če si že kdaj videl, kakšno lokacijsko informacijo dobiš, če v Ljubljani zaprosiš za lokacijsko. Ne?
To je se tak vidim, da špeh. je špeh, ja. Drobnega tiska. Tako, ja. Vrgel sem klodu to noter, pa sem rekel, lej, tole je lokacijska, tole je lokacija. Povej mi, kaj lahko gradimo tukaj. Tako, Ja. pa še malo to cross-reference, recimo s tem željam naročnikov, pa še cross-reference z tem, kar si jaz predstavljam, da bi, in smo v par interakcijah, sem jaz prišel do izvlečka, ki bi drugače prišel nikoli, ker jaz tega nisem sposoben prebrati. Ja, sem zdaj v našem poslu, morbiti, se pravi, tega še ni toliko. Saj zato te pa sprašujem, ker v vašem si pa še ne znam predstavljati, tudi jaz. Zdaj, zakaj bi ga uporabil? Zdaj ne vem, jaz še zmeraj ne vem, prevodnosti stene ali pa kondenzacije se tako točke računamo prek to recimo je gradbene super fiske. stvar. Včasih sem moral to nekaj še srednješolsko znanje obnavljati, zdaj mu to reče, sem sestavil, da biš vse, pa kje bo dew point, pa vse. Zato ga še nisem uporabil. Se pravi, tle je mogoče, da ga uporabiš kot nek orodje, ja. Bi bilo to zanimivo, ja. Ja. No, ampak tukaj drug področje, pri vas je pa točen tak, na katerega sem ti napeljal s temi kadri, ne? Se jaz ne rečem, da bo to jutri, sam se veš, kad to bo tle, bo mogoče malo pozno razmišljati sploh o tem, ne? Ja, vem, zastopim, ja. Se pravi, zaenkrat nam kaže, da pač ekipa ostajamo taka, kot smo, pa mora biti, da še kakšen pride, po poznanstvih. Ja, se pa strinjam, da tlele bo lahko, ja, pač nek bo manjko in bo pač treba iti v korak s časom. Ja. No, ali pa ne samo manjko, ampak recimo bo ena druga firma vzela 2 Optimusa, ki je močnejši, hitrejši, natančnejši, se ne zmatra, še na malce mu ni treba iti. In kar naenkrat bodo to sposobni hitreje sestaviti, kot vi, pa boljš, kot vi. Pa imaš pa problem, ne? Ja, pol tako, bom rekel, kako so prej govorili, ko smo rekli, da ne gradimo... Se tudi zame velja, pa za biroje. Da ne gradimo cele te hiše, da pol, bom rekel, pa te trh v to prisile, da pač greš naprej. Tako da ja, ne se nikoli reči ne. Sam trenutno si pač tega res ne predstavljam. No, sej to, to prav... Je pa to en tak, ker zdaj se me ti, že Jurek me je to, tako da ja. Mislim, ker če gledaš, kaj je ta Boston Robotics, ena prvih stvari, ki sem jih videl od teh robotov, ki mi že težko rečeš hominidni, ker se pač lahko tako zvije. Ja. Gradbeni oder, robot tle, zulo težko torbo orodja, in je ne vem kako, nekako tako sedal, pa je gor noge zvil, lup, pa je bil tle gor. Okay. Ali pa je skočil s težko torbo orodja sem gor. To so take prve teste dela. Ja. Ja, zdaj pa zna tudi kozarc prijetne, da ga razbije, pa jajc prijetne, da ga razbije. Pa to. Ja, vse tehnologija se gre tukaj naprej. Ker učenje, to, kar ti praviš, ki je tukaj, ti recimo avto, da boš sam vozil po cesti, ne moš nikoli sprogramirati. Ni teorije. Ja, zato, ko mora pač brati mojo okolico, tako, ja. Ne? Ja. Ne, že, ampak okay, tudi če obere, ga ti ne moreš sprogramirati, da če si prebral to, naredi to, če si prebral to, naredi to. In je to bilo nemogoče. Dokler ni prišel AI, ki se pa uči. Uči se pa tako, kot ti pa jaz v avtošoli. Ja. Pa pol na cesti. Oziroma še bolj, zato ker on spremlja toliko in toliko voznikov, ki se vozijo in iz njihovih izkušenj se nauči, če je to naredil, se je zaletel, če pa ni to naredil, se pa ni zaletel. Ja, in na ta način jaz mislim, da ta barijera pri robotih čisto spade stran. Zato, ker on se bo lahko, ti ga ne moreš programirati, da bo on prav vodovod zvezal, tako, kot ga štebe zveže. Ja. Če se bo pa naučil, tako, kot se je vajenc naučil, bo pa se bo naučil hitreje, bolj vse, ne? Ga bo pa lahko isto naredil, ker se bo naučil. Ne vem, smo časi, če bom rekel. Ja, prav dosti ga nimamo. Ja, tako da. Ja. Dej, kakšna je pa tvoja ali pa vaša vizija za Bavto? Tako čez
Prej si že sam rekel, želite ostati v tem obsegu, ampak se veš, kar se ne spreminja, nekako nazaduje, Ne, zdaj se pravi neka... Pa ne rečem, da se mora v obsegu spreminjati, ampak v nečem se zdaj en korak, bom rekel, smo naredili oziroma ga delamo. To pomeni, da bomo nekako scentralizirali, bomo rekel, ali pa združili vse 3 lokacije, ki jih imamo zdaj. Se pravi, zdaj pač pisarno imamo na enem mestu, se pravi, skladišče je drugo mesto, delavnica je tretje mesto. Tako da v prihodnosti bomo to združili na eno lokacijo. Se pravi, bomo gor hodili na sestanke Štefanja Gora? Ne, bomo vse bo dol prišlo? Vse bo dol prišlo, ja. A res? Tako, ja. To je zdaj, bom rekel, ena stvar, ki, bom rekel, se že javno govori, pa pričakujemo v parih letih, da so to zgodili. Ja. Pa imate že zemljišče? Zemljišče imamo, ja. Se pravi, vse lokacija bo, se pravi, ta industrijska cona Tupalče. V Predvalu. Predval. Čez naš, bom rekel, čez hrib, čez Možganca dol, pridemo do tja. To je ena taka, bom rekel, en tak korak, ki ga bomo zdaj kot podjetje naredili, z neko pač, ne vemo še točno, v kakšnem obsegu bo to dejansko na lokaciji, sam pač je ideja, ki se razvija. Tako je. Prav naredili boste fabriko, sprojektirali v lesu, po vzoru teh znanih. To je ideja, tako je. Pa so že te lesari v Avstriji, ki imajo lepe hale, krasne. Razno Cimpermani ali pa pač izdelovalci hiš, tako je. Ja, na to vižo nekaj, tako je. Jaz sem bolj mislil te, ki sem jih gledal, ki imajo žage, pa to, pa ki so izdelovalci celotejo, ne, ki imajo eni take lepe poslovne stavbe. Se pravi, naša vizija še vedno, se pravi, ostati na tej veličini ali pa na tem obsegu dela, ki ga imamo, tako da mi neke fabrike kot take ne rabimo. Kaj vi delate sami? Vi delate, ti narediš, oziroma pa Dejan naredi razrezne načrte, vi delate sami razrez, ali ga dajete? Ne, razrez imamo zunanjega, to je tesarstvo Kregar, tako ja. Pa se pravi, to, ko se pravi te kose pripeljamo se pravi v delavnico, imamo tam sestavljalno mizo in tam pač to zložimo skupaj in to pač naredimo že s svojo ekipo. In pač montiramo objekt na lokaciji s svojo ekipo, izolacijo gradimo, se pravi streho postavimo, ostrešje, krovska dela, kleparje, podzvejalc. Potem pripravimo vse do inštalaterjev pa do vgradne stavnega pohištva s svojo ekipo. Zdaj, trenutno. Če pa pač obseg dela manjši, pa lahko kaj več. Ja. Ampak, a si kdaj razmišljali, da bi si sami ta cen, se tudi mislili, da se ne splača? Nimate to? Za 10 do 15 objektov jaz mislim, da ni smisla. Ja. Ker je pač ta trg je v Sloveniji, bomo rekel, zelo nasičen z mojih oči pač s temi stroji. S temi stroji, se jih je res veliko. Tako da, kar recimo, bom rekel, vsako leto je meni cilj uideti na Tirolsko gor, se pravi Južno-Tirolsko gor, da je po celi dolini gor, pa je ogromna dolina, da je en sam stroj. Ja, in pač, tako da tlele pa se pravi toliko strojev na toliko majhnem območju, jaz smo sam Gorenjska, je tudi, se pravi, cena razreza primerna. Tako da zaenkrat ne razmišljamo v tej smeri. Ja, če jih je več misli, zdaj, če bi, ne vem, če Kregar toliko podražil, bi pa kdo drug se najdel, ki bi... Ja, tukaj imamo, bom rekel, zelo dobro sodelovanje z Martinom, ja. Tako da tudi ne iščemo nobenih alternativ. Ja. Jaz si vi imate kar dosti teh, poleg teh inštalaterjev, ampak imate, tako ki se rekel, s Kregarjem, z Martinom, pa imate tale vaš Mrak, ta je že legendaren, se že vrem dobro poznava. Štefan, ne? Se držimo, kaj šefice zidarskih del. Zakaj bi nekoga menil, če z njim dobro sodeluješ, pa to ste skoraj tako kot partnerjev zakonov že. Ker
ga pokličeš, točno ve, zakaj se gre. Štefan je prav simpatičen, ali tak car. Ne vidimo smisla. No. Smo bili že od takrat, ko nam je od Švica vse dol kapljal do mraza, tle na BBY, ki mi čez predplate prebil se živo. Ja, to se pravi, dejansko z določenimi sodelujemo že od samega začetka. Ja. In pač stvari funkcionirajo. Ne vidimo potrebe, da bi nekaj eksperimentirali. Sej, pridejo ponudbe. Pridejo tudi ponudbe, recimo ena taka stvar so tudi vijaki. Vijakov je na trgu, konstrukcijskih vijakov govorimo, to vse kupaj, Spax, to varianto. Tega je malo morja. A še kaj drugega, kaj je Spax? Ne, mi delamo z rotoblasom. Z rotoblasom? Tega je, tle pa lahko rečem, da je vsake 2 tedna en klic, da je naše vijake probujte, dajte to, da pa nekako ustrajaš pri enemu, ki že znamo od začetka, pa veš, da ima dober produkt, da te posuportira tudi prstatki. In ni smisla, no. Ne, tudi ne moreš toliko neznanka poskakati. Podobno je tudi, mislim, da v arhitekturi, se pravi, so programi za risanje. Tle mislim, da je tudi pritisk. Pa niti ni toliko pritiska, ne. Dobro, danes sem dobil eno reklamo za AutoCAD nazaj, ampak ne, bi si v bistvu želel, da bi bilo več pritiska, zato ker ta ArchiCAD, ki jaz veselo te licence plačujem, dobro, proti unim vašim konstrukcijskim programom, mislim, da še zmeraj pocena, ne. Ali pa ni pocen, ne vem, koliko je prva licenca. Ja, mi smo se pravi licence kupili. Ja, se mi tudi. Ja. Tako da zdaj, mislim, da od letos naprej je pa samo najem možen. Aha, ampak zdaj vi uporabljate tiste? Mi uporabljamo tiste, ki jih imamo kupljene, tako je. Okej. A viš, kaj jaz sem pa šel. Zdaj se bo pa, ko imam zadnje informacije, da pač bo šla pa zadeva v najem, tako je. Ja. Da pač dolgo časa boš plačeval, boš imel to, ko boš nehal plačevati, ne boš imel. Ja. No, vse gre v to smer, vse tudi v avtomobilski industriji. Zadnjič prav kolega, nisem plačal, pa ne vem, kjer avto je bil, prav so dolgi luči izginile pa radarski tempomat. Kaj so? Dolgi luči pa radarski tempomat je izginil, ker ni podaljšal pogodbe. Ja, to pa pri teh, to ima pa električnega, ne? Ne, nima. Pa kaj, kar zgine? Ja, tako je. Pač moraš skleniti pol nek ta, ne vem. Samo ga kar najdaljavo izklopili. Tako je. Čak dolge luči mu ne smejo izklopiti, tempomat, ajde, ampak. A res? Ja. Pač to so te stvari, ki pač industrija gre v to smer najema. Najema, tako je. Pač je še smer boljši biznis, ki pa pač en stvar ti enkrat kupaš, pa jo imaš. Ja, jaz sem moral vse moje licence, lahko bi jih tudi ne, ampak ker ne se toliko, pa nove moraš vzeti na najem, pa so toliko nove, ne moram najeti starih, pa ni več kompatibilno in sem moral tudi ta starih prekonvertirati. Ja, uslužiti. Mislim, prekonvertirati iz kupljenih, ker sem isto kupljenih. V najem? V najem. Sej so dali zelo ugodno, zdaj ne, ampak to vprašanje, koliko časa bo trajalo. Tako da naš te licence bolj, da se ne spomnim, koliko me to stane. To je res drago. Nujno zlo. Kaj? Nujno zlo. No, ampak so te vaše, kakor vem, so tudi kar drage. So kar, ja. Pa Nejc mi je tudi pravil za to njegovo statko, tudi take bajne cifre plačuje. Ampak, mislim, mogoče bi lahko najdel kakšno alternativo. To je urodje, ki ga na dnevni bazi uporabljaš, pa predvsem pri teh, bom rekel, naših programih, da jaz mislim, da je tle bistvo, da je se prav program, ki ga uporabljaš, kompatibilen pol z strojem. Ja, da stvar tle funkcionira. No, sej, in to je jasno, to ne greš menjati. Ja. Ker se ene stvari navadiš, to ni tako kot avto, da pa prideš volan pa voziš. Je ogromno enih ukazov, ki jih ima vsak drugače. No, tukaj jaz veliko polagam v AI. Ja, tukaj zdaj v teh zadnjih posodobitvah ne bi bilo to že vključeno noter, zdaj. Ja. Ampak to je na nivoju, da ti on nekaj naredi z AI-jem. Jaz bi pa rad, ker ne vem, vse prvi zadnjič, ko sem gledal pri Dejanu, isto, ampak mislim, da ti si bil AutoCAD ali pa je bil kaj drugega. Isto zgleda, to je zaslona je tokle.
pol je pa tako urodna vrstica, pol je pa še takole en toolbar, pol je pa še tukaj en toolbar, pol je pa še footer, in tukaj imaš pa za risbico. In ti moraš v bistvu vedeti, jaz zdaj recimo, ko rišem veliko manj, kot sem, zato ker bolj sodelavke rišejo, jaz še zmeraj pazim toliko, da znam, pa poznam principe, ampak bi narisal 10-krat počasneje kot one. Ja, vse tudi jaz sebe vidim, ker zdaj manj rišem, kot se rekel, da zgubiš tisto hitrost, zgubiš, saj veš. Hitrost zgubiš. In tukaj pa računam, da se pravi, po domač povedan, ne da mu jaz zdaj treba vse tole prestaviti, ampak sem te layerje. Zdaj moram pa jaz izklopiti ene layerje, zdaj moram pa tole, pa tle moram vklopiti, pa to, zdaj moram pa to zagrabiti, zdaj moram pa to prestaviti. Ampak da mu jaz napišem, tole zagrab, tele layerje, tele zadeve, ne vem, pohištvo spust, pa to in prestav tok. To. In to pa mislim, da bo AI moral po moje zelo hitro obvladati, ker bo na nek način pol pa spet lažje. Se imamo v tem našem softverju zdaj naj bi bilo to že vkomponirano, nismo pa še probali. To, da mu tako rečeš, kaj bi se zgodilo. Ne vem, pač. Ne veš kaj. Ne vem kaj. Ne bi bilo tako, Dokaj, koliko delač je, To bo šlo sigurno naprej, Jaz mislim, da to mora priti do tega nivoja, da je to tako. Recimo, da je zdaj en študent, ki to ful obvlada in tle riše in jaz mu tle za hrbtom stojim in mu govorim. Se pravi, da ni tega, ampak da jaz njemu govorim, pa da se isto dogaja, kot da bi on tle sedel. Da to štarte. Pa ne zato, da bi študenta ne vzimam, ampak zato, da se jaz lahko z enimi stvarmi ukvarjam, pa da se on tudi lahko z drugimi. Da se stvar razvija zadaj. Zato sem tudi te moje sodelavke porivam v to, sem rekel, jaz sem si naredil to podstat, in zdaj ena dela za ta projekt, pa pa je treba zrisati, pa je treba DGD dobiti, pa zbrati, pa to. Pa tehničen poročil spisati, pa druga to, pa to. In jaz sem se teh del malo razbremenil. Jaz mislim, da se uporabo AI-ja se lahko vsak od njih tudi 2/3 tega razbremeni, kar pomeni, da tudi tukaj pol ostane več za tisto, za kar smo pravzaprav študirali. Tako da, zdaj sem se malo na to temo razgovoril, ker mi po eni strani burdo mišljijo, veliko upov polagam vanjo, po drugi strani ne vem, kva se bo zgodilo, pa pol vsega malo tako vprašam, da vidim na njegovem področju, kam se to premika. Aj kaj, kar sem mogoče spustil, ker bi ti želel, da bi te jaz vprašal, pa da bi kakšni temi se posvetila, pa da se nisva, ker jaz... Mislim, sem nekaj široko obdelali to. Zdaj, ne vem. No, potem pa je še eno stvar vprašal. Kakšen je vaš tvoj idealni naročnik? To moraš vedeti, ker ne veš, če je prišel ali ni. Kaj bi rekel? Idealen naročnik. Recimo, da zakoraka noter, kdo bi to bil, kakšen bi bil, kakšne bi imel lastnosti, da potrka. Zdaj, če gledaš se prav iz vidika, se prav tehničnega vidika, da pač ve, kaj želi. Se prav, da po domač povedano ni enega, če tako rečemo, narekovajih malo izmišljevanja, ampak da vemo, imamo projekt, to pa to bomo delali, imamo to pa to že izbrano in da pač stvar lahko res, bom rekel, poteka z neko da gradnja res hitro lahko poteka. A je to res? Ne, da gradnja hitro lahko poteka, to je res. Ampak a je to res, da je to recimo lastnost vašega idealnega naročnika? Zakaj to vprašam? Zato, ker se mi zdi, recimo, če človek, jaz to kar redno za moje podjetje delam, pa tudi za ljudi,
če si ti zbereš neke lastnosti svojega podjetja ali pa ljudi, pa rečeš, v čem je nekdo močen, v čem pa ni. In recimo jaz bi na pamet rekel, da vaša moč je zelo velika ravno pri tem, da zadovoljite naročnika, ki si izmišljuje. Ja, da enega takega povprečnega, ki bo vrgel gor, pa rekel točno to, čem mogoče se tle malo narobe rekel, da to bi bilo zate bolj lušten. Ne vem pa, če je to tvoj business case. Ne, to je zdaj tako malo vprašanje, tako kot se rekel, lušten za delati. Ni pa to izziv. Ja. Tako da ne vem, zdaj kaj pa finančno? Nekdo, ki pride z 300 juri, nekdo, ki pride z 500, nekdo, ki pride z 700, nekdo, ki pride z 1,5 milijona, nekdo, ki pride z 7 milijoni. Ne, tu je pa že naš, in mojo in filozofija Bavte, da pač naredimo vse. Od majhne hiške, enostavne, do pač večjega projekta. Tako da tukaj, da bi se prav finančno opredelil, kakšne stranke si želimo, se ne morem. Ampak zato, ker z nekom, ki si želi graditi z nami, bomo najdeli eno skupno pot, da bomo zgradili njihov dom. Se pravi, tudi kdaj gremo majhen, bom rekel, izven svojih teh, bi rekel, okvirov, da pač urediš kakšen cenejši material noter. Zato, ker vidiš, da je naročnik, se pravi, da se najde že ena kemija. In greš izven svojih okvirjev, ali pa izven tistih svojih osnovnih okvirjev. Sej, takrat so se delali tam dol v Trzinu, se spomniš, z tole hiško Veta. Dajmo nekaj narediti, da bomo delali. In pač, pa bom rekel, zelo lep projekt je na koncu izpadel, pa tudi cenovno bil ugoden. Tako da mogoče se Maticu pa ne zdi to, ampak dejansko, če bi imela primerjavo, trga je bil zelo ugoden. Ja, bilo ugoden, tako je. In to je tak malo vprašanje, idealen naročnik. Težko se je to opredeliti, ker iz vidika izvedbe je to, če so stvari dorečene, iz vidika nekega izziva, je pa fajn, če so detajli še za rešiti, pa še za razmišljati, pa za zaportirati kaj. Ja, ker dejansko če je vse dorečen, zna rešiti recimo X podjetij, a ne v Sloveniji. Če pa ni, pa če vse to za rešiti, pa to, da bo naročnik na koncu zadovoljen, jih zna pa X desetin. In zato pravim, da je to v bistvu vaša moč, kar pomeni, da bi na nek način, čeprav gre iz zone udobja, človek na nek način na vašem mestu skoraj moral to komunicirati, da je to vaša moč. Pa take iskati, se pravi take, ki ti jo šli živce. V osnovi se pravi, bom rekel, nekih takih, bom rekel, zelo enostavnih projektov mi skoraj ne delamo. Tako, naredimo se pravi. Si sam prej rekel, da imate individualno gradno in bom rekel, pri vsaki hiši najdemo eno stvar, da bom rekel, če bi način, da se malo zakomplicira ali pa da bo del sebe noter. Tako da individualna gradnja, sem že prej ugotovila, že tako sam po sebi kompliciran. Ko mu ne manjka. Ne, mi je pa zanimivo, pa tudi všeč to, ker si za tole rekel, ker pri meni je to zelo isto. Jasno, da si ne bi... Kdaj se malo pohecamo, ampak naredimo, to je malo heco, od pasje koče pa do vile. Pa ni slepšalno mišljen pasja koča, ampak nekaj manjšega, cortkanga, prijetnega, ki tudi se pravi z manjšo vsoto denarja se da narediti lep projekt. Ni nujno, da moramo pač razmetavati milijone za to. Ja, tako sem rekel, ker tudi pri meni je to isto. Če bi mene to vprašal, jaz bi rekel, jaz si jasno ne želim samih nekih podhranjenih projektov. Pri takih imam včasih
je že problem, da se sploh ujamem z naročnikom, ker to je že posebna kasta ljudi, ne, ampak si želim dejansko na celem spektru. Ja. Jaz se mi tudi, bom rekel, mi delamo res vse, cel spektr tako. Ja. Da... Zadnjič mi je bilo fino, men grede, ker Andreja, s katero luči projektiramo, pa je bila tlele, pa ne vem, kako je nanesel na sestro, pa to, pa rekla, ja, da je bila tako zelo skeptična ta shoebox house, a ne bo sploh dosti velika, ne bo premajhna, pa to, pa kako bo, pa se reče, tako, ni najmanj naporen človek na tem svetu. Ampak, kadar je zdaj tam, pa pravi, da je v bistvu prav fajn, tako da se neko, fino, tako povratno informacijo. Moram se pa enkrat zapeljati, če so zdaj še kaj, kot tiste pergole, pa to naredili, kaj smo, Mislim, da neče, Da je ostalo tako, kot je bilo, No, enkrat upam se že zgodil. Tako je. Zdaj že ni več to bistveno, ker zdaj lahko grem slikati, pa v Maju rekel, ne to do Rišega. Kako da? Bom AI-ju rekel, ne to do Rišega. Ja. Pa bom čisto fotko. Ja, dober. Tako je. Fajn. Ja, in tak, recimo, ideal naročnikov, ne vem, kako ste se prvo obnesli, ampak recimo sta bila zame od teh končanih hiš sigurno te dva, ne? Matjaž pa Helena. Ja, one dva sta bila, to je se prav... Ne preseravanje, ampak ne podhranjeno, videla sta, kaj želita, ampak še zmerno so odprta. Pa se prav v sodelovanju s tabo, bom rekel, tudi določene kompromise pripravljena sprejeti. Ja, so tako življenjska. Življenjsko, tako je. Topla človeka, tako da se tudi kemija ujame pa to. Meni je bilo to tako in iz vidika, kar je nastal in iz vidika tega, kakšen je bil proces. Projekt je res vrhunski nastal, tako je. Res luštno. In tudi oni doma ta energijo tako, da kapo ima dolno. Ja, res fajn. Ok, več Mitja. Še enkrat hvala, da si se oglasil. Nekaj, malenkost. Pa še veliko hvala za to, da vse te naše risbice v življenju spravite. Nekaj mi lahko drugače rišemo še toliko, samo če to noben ne naredi, jaz ne znam narediti tega. Se pravim, to nam je izziv, pa bom rekel tudi čast, da lahko pač tvoje ideje ali pa vaše ideje, celotne ekipe, spravimo v življenje. Ja. Pa da jim na koncu investitor zadovoljen, pa včasih smo rekli, da lahko pridemo na kofe pa napira, na koncu. Tako, da bo Hani prišli na koncert. Tako je. Zdaj na violino, ne vem, enega mora najti za klavir. A kdo prvo si igra klavir? V ekipi? V ekipi ne. Ne. Ni nobenega tega. Sploh ne vem, bi moral vprašati. Ona je violinistka. Ona je violinistka, ampak tam bo klavir. Aha, noter tukaj levo od kamina. Zato pa je? Ja. Baby Grand Piano House. Jaz sem jih nagovarjal, da bi belga dal noter, prav da ne, da bo občrnil. Glede na barvo s tem bi bil pasal, ne? Bel bi pasal še pa še. Pa John Lennon je mu belga. Ok, Mitja, super, hvala ti lepa. Nekaj, Matej, hvala tebi. Ja, tako. Ok.